kakršno ni bilo na celem svetu. Imenovala se je Nasta. Samo sonce se je tako zaljubilo vanjo, da je pol drugi dan obstalo na mestu, odkoder jo je gledalo. Ko je sonce prišlo domov, ga je mati vprašala. Drago moje dete, kje si bilo tako dolgo? Sonce pa je odgovorilo. Videlo, da sem tako lepo deklico in se vanjo zaljubilo. Kako se moraš zaljubiti v zemeljsko deklico? To je vendar velik greh. Toda brez njim ni živeti. Ker je bilo sonce, ko je mati videla, kaj namerava, mu je rekla. Veš kaj, sonček moj, veš kako boš najlažje dobilo to deklico. Spusti v njeno vas zlato gugalnico. Ko bo sedla vanjo in se pričela zibati, samo povleci gugalnico navzgor. Sonce je storilo, kot mi je mati rekla, in spustilo dekličino vas zlato gugalnico. Deklica pa je prišla prav tisti čas proti večeru s svojimi tovarišicami in pričela so se gugati. Ko je deklica sedla, je sonce povleklo gugalnico. In tako je imela deklico. Deklica se je razjezila na sonce, ker jo je tako ukanilo. Zato se je naredila, da je nema in da nikakor ne zna govoriti. Zato se je sonce na njo razjezilo in naročilo svoji materi. Pošli to deklico k teti Mori, da jo ubije. Mati je obugala in rekla zemljski deklici. Pojdi, drago dete, pojdi k teti Mori in prinesi mi od nje sito, ki ga potrebujem. Deklica je šla k Mori in jo prosila. Dajte mi sito, za sončevo mater. Teta Mora je odšla v neko kamro, da bi si nabrusila zobe in da bi končala. Deklica pa tega ni vedela in jo je čakala, a prišla je majhna miška in jo posvarila. Tako je zbežil, teta Mora si je šla zobe nabrusiti. Še prej pa vzemi njen glavnik in ogrinalo, ko boš bežala in Mora za teboj. Vrzi pred njo ta glavnik. Če še to ne bo ustavilo, vrzi pred njo še to grinjalo. Hvala, miška, je še rekla deklica in vzela pot pod noge. Ko se obrnila, je videla, da je Mora beži za njo, zato je vrgla pred njo glavnik. In zase je gost. Toda teta bi jo skoraj ulovila. Deklica je vrgla pred njo njeno grinjalo, in zrasla je velika voda. Mora ni mogla več za njo. Ko je deklica pritekla domov k soncu, je zagledala v sončnem dvoru že drugo deklico, ki je pripevala. Rekla je. Oh, ti deklica, si pa prezgodaj začela prepevati. Ko je sonce slišalo, da je deklica spregovorila, se je razveselila in je začela naskati. Ona pa je pobegnila in se skrila. Tedaj se je sonce razjezilo, zaklelo je in reklo. Od sedaj naprej nič si več Nasta, temveč Lasta. In deklica je postala lastovica. Thank you.
Yeah.